Pozdravljeni, sem Bojan Jurina, avtor knjige Za vse nas. Tokrat bom govoril še o eni zelo pomembni temi, ki jo opisujem v svoji knjigi o hvaležnosti. O hvaležnosti kot darilu bogov. Hvaležnost je ena najmogočnejših kreativnih sil v vesolju, brez katere pravi preboj v novo življenje praktično ni mogoč. Hvaležnost vnaprej, da se že vnaprej hvaležno zahvaljujemo za tisto, kar se v bistvu še ni pokazalo v našem realnem, materialnem življenju, mi pa vemo, da je na poti k nam, pa je sigurno ena vrhunskih duhovnih kreacij, ki lahko in tudi spremeni vse. Vem, o čem govorim. To vam pripoveduje človek, ki je v zelo kratkem času izgubil oba otroka, sestro, očeta, svojo privatno firmo, novo hišo, vse premoženje, konec koncev tudi samopodobo in samozavest. Tudi imamo pred kratkim, tako da v zadnjih 10 letih se je zgodilo marsikaj. Dobra novica pa je, da se tudi iz tako zelo kompleksne situacije da najti pot ven in da je to še zelo možno. Hvaležnost lahko spremeni vse. Spremeni lahko tudi samo izkušnjo sprememb, ki tako zelo bolijo, da kar ohromijo naše celotno bitje. Pomaga nam preobraziti trpljenje v radost, tudi notranje boje v končno nek večji notranji mir. Hvaležnost ni le čustvo, kot bi marsikdo mislil, ampak je predvsem naša odločitev. Odločitev, da bomo zaupali življenju točno takšnemu, kot je. In da bomo vedeli in zaupali in verjeli, da se vedno lahko še vse spremeni. In to kljub temu, da naš čolnič premetava sem in tja po nevihtnem morju, da niti ne vemo, ali sploh bomo prestali, še manj pa kje nam bo to uspelo. Le zaupamo in verjamemo. In to je za začetek popolnoma dovolj. Hvaležnost je čudovito duhovno dejanje. Naš na neki točki našega osebnega razvoja dojame, da ni sam, da se lahko združi z vseobsežnim zavedanjem duše in da se skupaj z njo odpravi na pot odkrivanja in kreiranja novega življenja, odkrivanja in kreiranja izjemnosti in danosti sedanjega trenutka, ki je vse, kar v bistvu zares imamo. Naš omejeni enostavno razširi pogled. Razgrne se tančica in počasi se nam prične odpirati in razkrivati naša prava resničnost. V mojem življenju sem hvaležnost dojemal počasi. Moč hvaležnosti je počasi pronicala v moje bitje. Preveč sem bil ranjen, preveč je bilo moje bitje prežeto z slabimi mislimi, preveč je bilo vsega na kupu in sem moral to delati postopoma. A zato toliko bolj temeljito in tudi razkrilo se mi je ogromno, za kar sem zelo, zelo hvaležen. Na neki točki, ko sem bil zares zelo na dnu, s parimi evri sem se prebijal skozi življenje, sem se odločil, da se bom posvetil zahvaljevanju tudi najmanjšim stvarem. Minimalnim, ker v duhovnem smislu je vse enako. Recimo, za kozarec vode po 30-kilometrski hoji po vročem soncu ali za okus kave, ki sem jo brezplačno dobil v vaški gostilni. Tudi za petje ptic, ki so mi krajšale moje res dolge poti vse povsod. Ali pa za rahel vetrič, ki je nežno nekako grel moje prezmatrno in prenapeto telo. V duhovnem smislu je vse enako. Majhno, veliko, srednje, vse je eno. In tudi najmanjša sprememba, ki smo jo sposobni s celotnim bitjem narediti, lahko odpre tudi zares največja vrata. Bistvo je, da spremenimo naše celotno dojemanje, kaj življenje sploh je. Kdo smo in kam gremo. Pri meni se je to zgodilo v nekem trenutku med preštevilnimi potmi, seveda v naravi, ki je čista in ki ponuja več, kot si le lahko zamišljamo. V nekem danem trenutku je očitno in po vsej verjetnosti zaradi mojega dolgodnevnega mesečnega vztrajanja
trmastega vztrajanja, pri poudarjanju hvaležnosti in zahvaljevanju v vseh najmanjših podrobnostih, se je kar naenkrat pojavil občutek, da sem razbremenjen. Ves tisti silni pritisk, ki sem ga nosil v sebi, je enostavno izginil. Vsa bremena, ki sem jih nosil na ramah, so enostavno odšla neznano kam. Premik je bil tako močan, da so se mi ulile velike in debele solze in na glas sem jokal kar dolgo časa. A povemo, občutki potem so bili fantastični, nadnaravni. Dojel sem, da mi je uspelo narediti preboj naprej. Naprej in da je življenje eno samo veliko darilo. Lepo bi vas prosil, da odprete svoje srce za hvaležnost. Tudi v vsaki tako nemogoči situaciji se skriva neko malo seme hvaležnosti. In popolnoma dovolj je, da to najmanjšo malenkost s celim bitjem zaznamo, ker lahko in tudi spremeni vse. Z globokim spoštovanjem in hvaležnostjo vas lepo pozdravljam, vse dobro in do naslednjega snidenja.